Prav prave, reko, drevo ali kam. Nekomu moraš nasloniti roko na ramo, da se lačna, nasiti bližine. Nekomu moraš, moraš, to je kot kruh, kot požirek vode, moraš dati svoje bele oblake. Svoje drzne ptice san, svoje plašne ptice nemoči. Nekje vendar morajo biti zanje, gnezdo miru in nežnosti. Nekoga mora.